Ja, imam pavzo. Takole zgleda danes. Spomnim, kjer ga smo, po mojem, smo 30. Ja, 30. novembra. Glavno, če boste kdaj bolani, zelo kaj zima, tako da vas bo že kosti bolele pa mišice, morate vzeti en strok česna, za en pav cingverja, eno ta malo žličko meda, pa pol limone, pa 2 dl čaja. To roknete, čez pol ure ste dobri. To sem vam hotel še povedati. Drugače pa, fajn se imejte. Tam lepa storžič. Tlele imam jaz vse pod nadzorom. Vsakega udbovca, ki pride, policaj, uhun, vse imam pod nadzorom. Tako da če kdo hoče biti slaven, naj kar pride. Tamle gor na un stran, vetrno, tam je pa direktor Petrola Šivkovič. Pezde.